Sejo je vodil najstarejši svetnik Boris Kovetnik, ki prihaja iz vrst Desusa. Sicer pa občinski svet tvorijo še svetnik Nove Slovenije, dva samostojna svetnika, po dva svetnika strank SLS, SDS in liste Glas neodvisnih, predstavnik romske skupnosti ter po štirje svetniki iz stranke SD in liste Renate Brunskole. Prepričani smo, da bo potrebnih nekaj sprememb, zato želimo delovati kot konstruktivna opozicija. To pomeni opozoriti na transparentnost, preglednost in predvsem tudi na razvoj skozi vsa štiri leta. Župan Darko Zevnik sicer meni, da tako kot v prejšnjem mandatu ne bo treba sklepati koalicije, se je prepričan, da imajo vsi svetniki enak cilj – zagotavljati boljše življenje v občini Metlika. Začenjamo mandat v boljši poziciji kot pred 4 leti. Vemo, da takrat je bila gospodarska kriza praktično na vrhuncu in sem prepričan, da bomo lahko uspešno in pa tvorno sodelovali. V 19-članskem občinskem svetu je sicer kar 12 novih obrazov. Med njimi je tudi Sašo Jeršin, ki pravi. Prihajam v občinski svet kot nepopisan list papirja. Zavzemali se bomo za boljši jutri vseh občanov, ne glede z katere strani bojo prihajali predlogi. Predvsem se bomo trudili, da bomo izboljšali pogoje za mlade, da bojo ostajali pri nas v občini. Zato bodo dali poudarek gospodarskim conam, športu in kulturi, pravi Zevnik, ki je v svojem nagovoru vse svetnike pozval k tvornemu sodelovanju.